Memória, insônia, O grande mestre e bela maikna ginástica. Ponosom družena v gimnazijo elektro in pomorsko šolo bila. Imela je... Ne! Slavila je svoje maturante. Mnoge generacije pred vami so pustile neizbrisan pečat. Vaš navdih in ponos. Vas pa slava še čaka. Ne, vi pa morate še vse to priboriti. Najstni, z ogromno željo ste bili odločni, predani in srčni. Beseda za besedo, list za listom, knjiga za knjigo, test za testom, solze za smeh in smeh za solze vas bodo vodile k vašemu cilju. Drzni si biti moder. Gimnazija Piran. Zdaj si na vrsti ti.